Derbi 12. kola prve lige Telekom Slovenije je bil odigran v Ljudskem vrtu, kjer so drugi Mariborčani gostili tretje Domžale. Slednje so za vijoličastimi zaostajale le točko in so v štajersko prestolnico prišle na krilih dveh visokih zmag proti Radomljam in Krškim. Ker je ekipa dodobra ujela ritem, je trener Simon Rožman na igrišče poslal isto enajsterico nogometašev kot na zadnjih dveh tekmah. Prvi medsebojni obračun v letošnji sezoni se je v športnem parku Domžale končal z izidom 2-2. Tokrat so tekmo sredine igrišča začeli Domžalčani, ki so nemudoma stisnili tekmeca na svojo polovico. To se je obrestovalo v 8. minuti, ko je žogo ukradel Lukas Mario Horvat, poizkušal je Marko Alvir, žoga se je odbila nazaj do Horvata, ki je z natančnim strelom v spodnji levi kot vrat Maribora popeljal Domžale v vodstvo z 1-0. Prvi gol Horvata v letošnji sezoni prve slovenske lige. 11. minuta, Balkovec za Slobodana Vuka. Ta je žogo vrnil Balkovcu, ki je močno sprožil z levico, žoga pa mimo leve vratnice. 17. minuta, napaka Janže, do žoge je prišel Horvat, nadaljeval je Vuk, na levi strani je našel Balkovca, ta je znova streljal, izkazal pa se je vratar Jasmin Handanović. Preselili smo se v 40. minuto, kot za Domžale, Balkovec lepa podaja v sredino, Horvat je bil povsem sam, streljal je proti vratom, z golove črte pa je odbil Janža in preprečil podvojitev vodstva rumenih. 42. minuta, nova akcija Domžalčanov, repas za Slobodana Vuka, izjemna kombinacija, ki pa je bila zaustavljena strani sodnikov zaradi prepovedanega položaja. Prvi polčas se je torej končal z minimalnim vodstvom Domžalčanov, med odmorom pa prva menjava pri Mariborčanih na mesto Pihlerja v igro Damjan Bohar. 48. minuta, znova v napadu Domžalčani, Alvir je streljal, Handanović odbil, Matjašič ni prišel do strela, žogo je spravil do Vuka, močan strel in izjemna obramba Handanovića, ki je rešil Mariborčane. V 51. minuti pa podaja Janže proti Tavaresu, slednji je prodrl v kazenski prostor in z natančnim strelom izid izenačil na 1-1. Mariborčani so torej dobro začeli drugi polčas in le 5 minut pozneje prišli tudi do vodstva. Vršič je izvajal prosti strel z leve strani, podaja na drugo vratnico, strel Novakoviča, obramba Milića, na pravem mestu pa znova Marcos Tavares, ki je poskrbel za preobrat vsega 5 minutah. V nadaljevanju so znova pritisnili Domžalčani, v 68. minuti predložek Balkovca, Šuler je podal do Alvirja, ta pa je iz ugodnega položaja meril mimo leve vratnice. 80. minuta, kot za Balkovca, podaja na drugo vratnico, tam je bil Tavares, ki je evidentno igral z roko, toda sodnik Skomina, ki je vse to dobro videl, je ocenil, da tukaj ni bilo 11 metrovke. Sledila je 5 minuta prekinitev zaradi divjanja navijačev Maribora, potem pa prosti strel Horvata in žoga za las mimo desne vratnice. Sodnikov dodatek, 91. minuta, Handanović na polovico Domžal, Halilović nehote z glavo proti Zahoviću, ta pa je premagal nemočnega vratarja Milića in postavil končni izid Maribor Domžale 3-1. S tem pa še ni bilo konec dogajanja, na tekmi v 96. minuti proti napad Maribora, Novaković je podal proti Zahoviću, širok ga je uviral in sodnik Skomina je ocenil, da je šlo za prekršek, pokazal je rdeči karton Primorcu in prosti strel za Mariborčane. Tega je 16 metrov izvedel Novaković, takole je podal do Palčiča, ta pa je streljal za las mimo desne vratnice. Jaz bi čestito Fantom za izreden prvi polčas. Pripravili smo si, mislim, 3-4 zazite priložnosti, s katerih žal nismo, bom rekel, uspeli izkoristiti. Mislim, da držati Maribora pri njih na njihovi polovici, da je to ena izredna stvar. V drugem polčasu smo poskušali nadaljevati, malo nas je presekal mogoče ta prvi gol, ampak vseeno, jaz mislim, da smo pokazali, bom rekel, veliko sebije na igrišču. Maribor je praktično zadev iz treh, bom rekel, situacij. Veli smo, da v Mariboru, če želimo nekako osvojiti točke, da rabimo idealno tekmo. To nam žal ni uspelo, ampak ni za to, jaz Fantom nijem kaj očitati. Mislim, da so gledalci prišli na svoj račun, da pač tisto, kar obljubljamo, delamo
in jaz verjam, da nas bo naslednjič to nagradilo tudi v rezultatu. Domžalčani za odlično igro tokrat niso bili nagrajeni s točkami. So pa varovanci Simona Rožmana znova pokazali, da bodo tekme Domžal vse prej kot dolgočasne. Naslednji tekmec bo po dvotedenskem reprezentančnem odmoru velenjski Rudar.